100 rastlin od A do Ž in več kot 300 zanimivosti o njih. Katera rastlina je v skodelici? Ajda! Katere jedi iz ajde poznaš? Ajdova kaša, ajdovi žganci. Katera rastlina je na sliki? Akacija! Kako imenujemo med, ki ga čebele nabirajo na akaciji? Akacijev med. Poznaš kakšno jed iz akacije? Slastni pečeni cvetovi! Cvetove namočimo v maso za palačinke, jih spečemo v ponvi in potrosimo sladkorjem prahu. Mjami! Kateri sadež je na sliki? Ananas! Kje pridelajo največ ananasa? Na Havajih! Kaj lahko skuhamo iz ananasa? Ananasov kompot. Katero sadje je na sliki? Banane! Kako imenujemo drevo, na katerem rastejo banane? Bananovec. Koliko banan zraste v enem letu na bananovcu? Približno 150 banan. Katere živali imajo zelo rade banane? Opice. Kaj se zgodi z banano, ki je dalj časa ne pojemo? Postane rjava. Pravijo, da je porjavela banana še bolj zdrava. Katera rastlina je na sliki? Bezeg. Kaj lahko skuhamo iz bezgovih cvetov? Bezgov sok. Cvetove natrgamo in jih damo v vodo skupaj s sladkorjem, limono in citronko. Zmes pustimo stati en dan, nato jo segrejemo do vretja in napolnimo steklenice. Odlična osvežitev! Katero drevo je na sliki? Bor. Bor lahko raste v gozdu, lahko pa ga imamo kot okrasno drevesce. Ali je bor listavec ali iglavec? Iglavec, saj ima na vejah iglice. Ali iglice po zimi odpadajo? Ne. Kaj raste na boru? Storži. Katero sadje je na sliki? Borovnice. Borovnice so super za tvoje zdravje. Borovnice lahko posadimo doma. Lahko pa jih najdemo tudi v naravi. Ali veš kje? V gozdu. Gozdne borovnice so tanjše od domačih ameriških borovnic. Kaj lahko naredimo iz borovnic? Slastni borovničev sladoled! Ali borovničevo torto, štrudel. Kateri sadež je na sliki? Breskev. Kako imenujemo drevo, na kateri raste breskev? Breskev. Kaj lahko naredimo iz breskev? Slasten breskov sok ali kompot? Katero drevo je na sliki? Breza. Ali je breza listavec ali iglavec? Listavec.
Kakšne barve je deblo breze? Deblo je bele barve in ima razpokano skorjo. Katera rastlina je na sliki? Brokoli. Kateri zelenjavi je soroden brokoli? Cvetači. Tudi brokolijovo ime v prevodu pomeni cveteti. Ali je dobro, da jemo brokoli? Zelo! Brokoli je dober za zdravo srce, pomaga, da dobro vidimo, ureja prebavo in veliko več. Ali poznaš kakšno jed z brokolijem? Brokolijeva juha! Ali pa kuhan brokoli? Kateri plod je na sliki? Buča. Ali veš, da nekateri ljudje tekmujejo, komu zraste največja buča? Kaj delamo za noč čarovnic? Izrezujemo buče. Kaj lahko naredimo iz bučnih semen? Bučno olje. V oljarni spražijo seme iz buč in iz njega iztisnejo bučno olje. Kakšne barve je bučno olje? Črne. Zakaj uporabljamo bučno olje? Vlijemo ga na razne vrste solate. Katero drevo je na sliki? Bukev. Ali je bukev listavec ali iglavec? Listavec. Zakaj se pogosto uporablja bukev? Les boljše kakovosti se uporablja za pohištvo. Slabše kakovosti pa za bukova drva in celulozo. Celulozo naredimo iz lesa. Kaj naredimo iz celuloze? Papir! Si vedel, da je tvoj zvezek narejen iz drevesa? Kakšno deblo ima bukev? Sivo in gladko. Kako imenujemo plod, ki zraste na bukvi? Žir! Kako imenujemo drevo na sliki? Cipresa. Kako nam ciprese lahko krasijo dom? Lahko jih uporabimo kot ograjo, lahko pa iz njih izrežemo spirale, kroglice. Katera rastlina je na sliki? Cvetača. Iz česa izhaja njeno ime? Cvetača. Cveteti. Cvetača ima ogromen cvet. Katera žival lahko hitro uniči cvetačo? Gosenica. Zakaj je dobro, da jemo cvetačo? Skrbi, da imamo zdrave kosti in kri. Katera zelenjava je na sliki? Čebula. Kaj se zgodi, če režemo čebulo? Draži nam oči, zato jokamo. Ali veš, kakšno je še drugo ime za čebulo? Sopomenka. Luk. Katera rastlina je na sliki? Česen. Kako imenujemo delček česna iz notranjosti? Strok. Zakaj je zdravo, da jemo česen? Dobro vpliva na krvni pritisk. Preprečeval naj bi rakava obolenja. Tudi znižuje holesterol. Kateri sadež je na sliki? Češnja. Kako imenujemo drevo, na katerem rastejo češnje? Češnja. Kateri ptiči zelo radi jejo češnje? Škorpijoni.
škorci. Kaj lahko skuhamo iz češenj? Češnjo kompot. Poznaš katero pesem o češnjah? Rdeče češnje rada jem, črne pa še rajši. Katera rastlina je na sliki? Detelja. Deteljin list ima po navadi 3 peresa. Bolj redko najdemo 4-peresno deteljo. Kaj nam prinaša 4-peresna detelja? Srečo! Pojdi ven in poišči 4-peresno deteljo. Kdor išče, ta najde! Zakaj se uporablja detelja? Predvsem kot krma za živali. Manj priljubljena je na trati pred hišo, saj privablja čebele, na katere lahko stopijo boso nogi otroci. Zakaj človeka boli noga, ko stopi na čebelo? Ker v nogi ostane čebelje želo, ki vsebuje strup. Čebela tedaj pogine. Katera goba je na sliki? Dežnik. Kaj ima dežnik na steblu? Obroček. Kaj ima dežnik na klobuku? Pikice. Kateri plod je na sliki? Divji kostanj. Kako se ovoj divjega kostanja razlikuje od ovoja navadnega kostanja? Ovoj divjega kostanja nima tako ostrih bodic. Katero sadje je na sliki? Fige. Fige lahko jemo sveže z drevesa. Ali jih lahko jemo tudi drugače? Da, jemo lahko tudi suhe fige. Zelo so okusne. Kaj pomeni, da držimo fige za naše športnike? Da jim želimo, da zmagajo. Kaj pomeni, da držimo figo v žepu, ko obljubimo, da bomo pospravili sobo? Da je ne nameravamo pospraviti. Katera rastlina je na sliki? Fižol. Kako imenujemo zeleni ovitek, v katerem so skriti fižolčki? Strok. Kaj se ponavadi zgodi malo kasneje, ko pojemo fižol? Imamo lahko vetrobe. Ali po domače, prdece. Katera roža je na sliki? Gladiola. Gladiole so razno raznih barv in se uporabljajo kot okrasno cvetje. Kaj ima gladiola skrito pod zemljo? Čebulico. Katera cvetlica je na sliki? Grablišče. Kje ponavadi raste? Na travniku. Rože lahko damo med časopisni papir in nanj položimo nekaj težkega. Tako rože sušimo nekaj dni. Nato naredimo zbirko posušenih rož ali drugih rastlin. Kako imenujemo to zbirko? Herbarij. Katera rastlina je na sliki? Grah. Kako imenujemo zelen ovoj, v katerem se skrivajo graški? Strok. Ali si že jedel slastno zelenjavno juho z graški? V vodi skuhaj grah, kolerabo, krompir, korenje in cvetačo. Dodaj prežganje in sol, morda tudi kakšno jajce,
O, njom, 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 njom. Prav zdaj hočem jesti. Kateri sadež je na sliki? Granatno jabolko. Ali je granatno jabolko dobro za zdravje? Da, zelo! Kar pojej kakšnega čim prej. Katero sadje je na sliki? Grozdje. Kaj delamo iz grozdja za otroke? Grozdni sok. Kaj delamo iz grozdja za odrasle? Vino. Vino naredimo tako, da grozdje najprej poberemo, ga zmeljemo in iz njega iztisnemo sladki sok. Na to sladki sok nalijemo v sode, kjer se čez čas spremeni v vino. Če grozdne jagode posušimo, dobimo rozine. Katero drevo je na sliki? Hrast. Ali je hrast listavec ali iglavec? Listavec. Kako imenujemo plod, ki zraste na hrastu? Želod. Katera rastlina je na sliki? Hren. Ob katerem prazniku ponavadi jemo hren? Za veliko noč. Kakšnega okusa je hren? Hren je ostrega okusa. Kateri sadež je na sliki? Hruška. Kako imenujemo drevo, na kateri rastejo hruške? Hruška. Kako imenujemo lesen del, na katerem visi hruška? Pecelj. Kaj vsebuje hruška v notranjosti? Peške. Poznaš kakšno pesmico o hruški? Hruška debeluška, v sončku dozori. Katera cvetlica je na sliki? Ivanjščica. Kje jo ponavadi najdemo? Na travniku. Kako se ivanjščica razlikuje od marjetice? Ivanjščica ima dolgo steblo in velike cvetove. Marjetica pa majhno steblo in majhne cvetove. Kateri sadež je na sliki? Jabolko. Kako imenujemo drevo, na katerem rastejo jabolka? Jablana. Kaj vsebuje jabolko v notranjosti? Pečke. Kako imenujemo lesen del jabolka? Pecelj. Kako že pravi pregovor o jabolku? Eno jabolko na dan odžene zdravnika v stran. Naštej nekaj vrst jabolk. Jona Gold, Zlati del 6, Fuji, Idaret, Gala. Kako vse lahko shranimo jabolka za ozimnico? Lahko jih shranimo v hladnem prostoru in jih sveže pojemo po zimi. Lahko jih posušimo in dobimo odlične posušene jabolčne krhlje. Lahko iz njih naredimo kompot in veliko drugih stvari. Kaj pa pomeni pregovor "Jabolko ne pade daleč od drevesa"? Pomeni, da so otroci podobni svojim staršem. Kateri sadež je na sliki? Jagoda. Jagode so odličen posladek. Kaj še lahko naredimo iz jagod? Jagodni sladoled ali jagodno torto. Ali tudi v gozdu rastejo jagode? Da,
imenujemo jih gozdne jagode. So bolj drobne, vendar izvrstnega okusa. Katera rastlina je na sliki? Jajčevec. Kakšne barve je jajčevec? Vijolične. Katero drevo je na sliki? Javor. Javor ima jeseni liste zelo različnih barv. Katera država ima na zastavi javorjev list? Kanada. Katera rastlina je na sliki? Ječmen. V čem se ječmen razlikuje od pšenice? Ječmen ima ob klasih čopke. Katera gova je na sliki? Jurček. Rečemo mu tudi jesenski goban. Kje nabiramo jurčke? V gozdu. Ko pridemo iz gozda, moramo preveriti, ali nimamo na sebi majhne nadležne živali. Katere? Klopa. Kateri dve bolezni povzroča klop? Boreliozo in klopni meningitis. Obe bolezni sta zelo nevarni. Kako ponavadi jemo jurčke? Jemo jih v gobovi juhi, pečene na jajcih, v omakah. So zelo okusni. Katera rastlina je na sliki? Kaktus. Ali je potrebno kaktuse veliko? Ali malo zalivati? Malo, saj ne potrebujejo veliko vode. Zakaj so kaktusi nevarni za otroke? Ker se lahko na njihovih bodicah pičijo. Katero sadje je na sliki? Kivi! Kakšne barve je notranjost kivija? Zelena. V notranjosti so še tudi črna semena. Uganeš, koliko jih je? En kivi vsebuje okoli 800 črnih semen. Ali poznaš žival kivi? Kivi je ptič, ki živi samo na Novi Zelandiji. Kateri sadež je na sliki? Kokos. Kako imenujemo drevo, na katerem raste kokos? Palma. Kaj lahko naredimo iz kokosa? Kokosovo mleko, kokosovo olje, kokosovo moko za slastno pecivo. Katera zelenjava je na sliki? Korenje. Kje ponavadi uporabimo korenje pri kuhanju? Korenje damo v juho. Katero barvilo vsebuje korenček? Karoten. Karoten je oranžne barve. Korenje je zelo zdravilno. Jemo ga lahko enako kot zajci, kar svežega z vrta. Njami. Katera rastlina je na sliki? Koruza. Katere živali imajo rade koruzo? Kokoši, prašiči in veliko drugih. Kaj dobimo, če zmeljemo koruzo?
koruzni zdrob. Kaj lahko skuhamo iz koruznega zdroba? Žgance! Moji najljubši! Kateri plod je na sliki? Kostan. V čem je skrit kostan? V ovoju z bodicami. Katerega meseca gremo v gost po kostanje? Meseca oktobra. Kaj imaš raje? Kuhane kostanje ali pečene? Njami, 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 njami. Katera rastlina je na sliki? Krompir. Kdo je prinesel krompir v Evropo? Krištof Kolumb, ki je odkril Ameriko. Kako imenujemo plodove v zemlji? Gomol. Kako vse lahko jemo krompir? Pomfri, pečen krompir, kuhan, v juhah. Kako se imenuje hrošč, ki uničuje krompir? Koloradski hrošč. Katera zelenjava je na sliki? Kumara. Kako lahko jemo kumare? Kar sveže z vrta. Vložene kumarice, kumarična solata, kumarični zos. Vse je tako dobro. Ali se kumarice lahko uporabljajo tudi za kaj drugega kot prehrano? Da, za masko, da imamo lepo kožo. Kateri plod je na sliki? Lešnik. Na katerem drevesu raste lešnik? Na leski. Katera žival ima zelo rada lešnike? Veverica. V kateri hrani predvsem najdemo lešnike? V čokoladah, čokoladnih namazih. Katera cvetlica je na sliki? Lilija. Ali poznaš katero pesem o lilijah? Bela, bela lilija, v krogu pleše deklica. Kateri sadež je na sliki? Limona. Limona je agrum ali citrus. Katero sadje še spada med agrume? Pomaranče, mandarine, grenivke, limete in klementine. Katero drevo je na sliki? Lipa. Katero drevo je slovenski narodni simbol? Lipa. Kakšno obliko imajo listi lipe? Obliko srca. Kaj lahko kuhamo iz lipovega listja? Lipov čaj. Katera goba je na sliki? Lisička. Ali veš, da ima lisička trikrat več karotena kot korenje? Ali si že kdaj našel gnilo ali črvivo lisičko? Nisi mogel. Lisičke ne gnijejo. V njej ne najdemo ne črvov, ne bakterij, ne virusov. Zakaj je dobro, da jemo lisičke? Imajo polno vitamina D. Uničuje viruse, čisti jetra, odstranjuje gliste trakulje, slabe bakterije v črevesu in veliko več. Ime lisička pa je morda dobila po barvi, ker spominja na barvo lisice. Katera rastlina je na sliki? Lokvan. Ali veš, da na listu orjaškega lokvanja lahko sedi otrok, ki tehta 40 kilogramov?
Katera rastlina je na sliki? Lovor. Kako uporabljamo lovor? Lovor je v liste damo v golaž ali juho za okus. Katera rastlina je na sliki? Lubenica. Lubenica vsebuje več kot 90% vode. Vsebuje tudi veliko zdravilnih snovi. Katera rastlina je na sliki? Luštrek ali magi? Kam damo ponavadi luštrek? V juho. Dobra juha! Katera cvetlica je na sliki? Mačeha. Kje ponavadi posadimo mačehe? Na grobovih. Katera zelena rastlina raste po kamenju? Mah. Mah lahko raste tudi po deblih dreves. Ponavadi zgolj na eni strani. Ali veš, ali raste na severni, južni, vzhodni ali zahodni strani debla? Na severni. Za kateri praznik se lahko uporabi mah? Za božič. Takrat ga damo pod božično drevo. Kateri sadež je na sliki? Malina. Kako imenujemo malinov sok? Malinovec. Katera cvetlica je na sliki? Mak. Kaj dobimo iz maka? Črna makova semena. Najdemo jih na primer na makovki. Kako rada jih grizljam. Kateri sadež je na sliki? Mandarina. Ob kateri reki rastejo znane mandarine? Ob reki Neretvi. Neretvanske mandarine. Kateri sadež je na sliki? Marelica. Kaj lahko skuhamo iz marelic? Marelično marmelado. Katere cvetlice so na sliki? Marjetice. Poznaš kakšno pesem, ki govori o marjeticah? Jaz pa grem na zeleno travco, trgat rožce za mojo mamco. Trgat rožce za mojo mamco, lepa bela marjetica. Katera rastlina je na sliki? Motovilec. Kako ga ponavadi jemo? Kot solato. Katero sadje je na sliki? Murve. Kaj se zgodi, če bos hodiš pod murvenim drevesom? Imaš vijolično modre podplate. Katera cvetlica je na sliki? Narcisa. V katerem letnem času cvetijo narcise? Pomladi. Narcise so rumene ali bele barve. Kateri sadež je na sliki? Nektarina. Kako se razlikujeta breskev in nektarina? Breskev ima dlakasto lupek, nektarina pa gladek. Katera cvetlica je na sliki?
Norica. Kje najdemo norice? V gozdu. Kateri plod je na sliki? Oreh. Oreh ima trd ovoj in mehko notranjost. Kako imenujemo notranjost oreha? Jedrce. Ali poznaš, katero jed iz orehov? Orehova potica! Katera žival ima zelo rada orehe? Veverica. V obliki katere živali so cvetovi oreha? V obliki kačic. Katera cvetlica je na sliki? Orhideja. Orhideja je priljubljena roža za stanovanje. Ali veš, v kakšnem gozdu jo najdemo v naravi? V tropskem gozdu. Ali poznaš katero uporabno orhidejo? Vanilija je ena izmed uporabnih orhidej. Uporablja se zaradi okusa in vonja. Vaniljev puring! Zdaj ga hočem! Katera zelenjava je na sliki? Paprika. Ali je zdravo jesti papriko? Zelo! Paprika ima veliko vitaminov. Zdrava je za krvni tlak in za srce. Pravijo, da podaljšuje življenje. Ali veš, v kateri sosednji državi so izumili rdečo mleto papriko, ki jo dodajamo golažu? Na Madžarskem. Katera rastlina je na sliki? Paradižnik. Ali veš, iz česa je narejen kečap? Iz paradižnika. Paradižniki so lahko zelo različnih barv in velikosti. Katerega imaš najraje? Jaz imam najraje češnjevec. Tečem na vrt in ga kar tam pohrustam. Katera rastlina je na sliki? Peteršilj. Kam ponavadi damo peteršilj? V juho. Katera rastlina je na sliki? Por. Ali veš, kako skuhati slastno porovo juhico? V kozico daj žlico olja in na njem malce popeči narezan por. Nato dodaj dva srednje velika narezana krompirja, malo kumine, soli ter vodo. Počakaj, da se krompir prekuha, uporabi palični mešalnik, dodaj mleko in počakaj, da še juha par minut narahlo vre. Dober tek! Kateri sadež je na sliki? Pomaranča. Kaj lahko naredimo iz pomaranč? Pomarančni sok. Kako imenujemo drevo, na katerem rastejo pomaranče? Pomarančevec. Katere vrste sadja je pomaranča? Poleg limon, mandarin. Agrum ali citrus. Katera rastlina je na sliki? Praprot. Kje raste praprot? V gozdu. Katera rastlina je na sliki? Pšenica. Kaj dobimo, če na grobo zmeljemo pšenico? Pšenični zdrob. Iz njega lahko skuhamo slastni mlečni gris, ki ga posipamo s kakaom. Njom, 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 njom. Kaj dobimo, če pšenico zmeljamo na fino?
moko. Iz pšenične moke lahko pečemo kruh, pecivo, potrebujemo jo pri palačinkah in veliko več drugih dobrotah. Katera rastlina je na sliki? Pušpan. Kako ponavadi uporabljamo pušpan? Kot okrasni grm. Katera goba je na sliki? Rdeča mušnica. Kako imenujemo gobe, ki jih lahko jemo, in kako tiste, ki jih ne smemo? Užitne gobe so tiste, ki jih lahko jemo. Strupenih gob ne smemo jesti. Ali je rdeča mušnica užitna ali strupena? Strupena! Katera rastlina je na sliki? Rdeča pesa. Kakšne barve je naše lulanje, če jemo peso? Rdeče. Katera rastlina je na sliki? Redkvica. Jej veliko redkvice, saj je zelo zdrava. Teci na vrt, jo umi in pohrustaj. Katera rastlina je na sliki? Regrat. Kakšne barve cvet ima regrat? Rumen. Kaj nastane iz rumenega regratovega cveta? Bela lučka, ki jo otroci zelo radi pihajo. Katero sadje je na sliki? Ribez. Kaj lahko skuhamo iz ribeza? Slasten, zdrav ribezov sok. Katera zelenjava je na sliki? Sladki krompir. V notranjosti je sladki krompir oranžen. Katero snov vsebuje? Karoten, podobno kot korenček. Katera rastlina je na sliki? Slak. Ali imajo vrtnarji radi na vrtu slak? Ne, saj se ovije okoli zelenjave in jo uničuje. Kateri sadež je na sliki? Sliva. Kaj lahko skuhamo iz sliv? Slivovo marmelado, ki je slastna v palačinkah ali pecivo prhkici. Katero drevo je na sliki? Smreka. Kaj raste na smreki? Storži. Kako se smreka razlikuje od jelke? Storži na smreki visijo navzdol. Na jelki stojijo navzgor. Katera žival lahko uniči cele gozdove smrek? Lubadar. Katera rastlina je na sliki? Sončnica. Kaj lahko delamo iz semen sončnice? Sončnično olje. Kam je vedno obrnjena sončnica? Proti soncu. Katera rastlina je na sliki? Stročji fižol. Kako ponavadi jemo stročji fižol? Kot solato, v juhah ali zabeljeni stročji fižol. Oh, zares moj najljubši. Katera goba je na sliki? Šampinjon. Po kateri priljubljeni jedi
so po navadi potreseni šampioni. Po pici! Ali veš, katera goba je najpogostejša na svetu? Šampion! Katera rastlina je na sliki? Špargelj. Ali veš, kaj so kuhali stari Rimljani iz šparglja? Ljubezenski napoj, ki je privabljal ljubimce in ljubimke. Torej pazi, da ne poješ preveč špargljev, ko bo prišla kakšna nova ljubezen. Katera rastlina je na sliki? Špinača. Ali veš, kako se imenuje stara risanka, v kateri je moški vedno pojedel pločevinko špinače in se mu mišice zrasle tako, da je majica popokala in je bil zelo, zelo močan? Popaj! Ali veš, katera rastlina je na sliki? Šmarnica. Ali živali rade jejo šmarnice? Ne. Šmarnice so zelo strupene, zato jih živali ne jedo. Strupene so tudi za ljudi. Kaj je na sliki? Trava. Kmetje večkrat skozi leto kosijo travnike. Kako imenujemo posušeno travo prve košnje? Seno. Kako imenujemo posušeno travo druge košnje? Otava. Kako imenujemo posušeno travo tretje košnje? Otavič. Katera cvetlica je na sliki? Trobentica. Odkot je dobila ime? Če skozi cvet trobentice pihnemo, zatrobi. Tu-tu-ru-tu. Katera rastlina je na sliki? Trpotec. Če se urežemo v prst, nam teče kri. S katero rastlino lahko ustavimo kri in rano pozdravimo? S trpotcem. Iztisnemo kapljice iz njegovih listov in jih polijemo po rani. Katera cvetlica je na sliki? Tulipan. Kaj ima tulipan v zemlji? Čebulico. Katera država velja za državo tulipanov? Nizozemska. Kaj predstavlja rdeči tulipan? Ljubezen. Poznaš kakšno pesmico o tulipanih? Rdeči, rdeči tulipan, krogu pleše deček sam. Kateri sadež je na sliki? Višnja. Kakšen je okus višnje v primerjavi s češnjo? Zelo kisel. Katera roža je na sliki? Vrtnica. Kaj ima vrtnica po steblu in vejicah? Trne. Simbol česa je rdeča vrtnica? Ljubezni. Simbol česa je bela vrtnica? Nedolžnosti. Katera rastlina je na sliki? Zelena solata. Katera žival na vrtu obožuje solato? Lazarji in polži. Zelena solata zelo dobro vpliva na naše zdravje. Veš, na kaj vse? Dobro vpliva na srce, presnovo, je dobra proti kašlju, nespečnosti
in veliko drugih stvari. Katera rastlina je na sliki? Zelje. Poznaš kake jedi iz zelja? Zeljna solata, kislo zelje, sladko zelje. Kaj se lahko zgodi, če pojemo veliko kislega zelja? Lahko da, moramo kaj hitro na stranišče, na veliko potrebo. Katera roža je na sliki? Zvonček. Ali poznaš kako pesmico o zvončku? Mali zvonček se je zbudil, očke trudne si pomil.